stolice izrezi je, nas marsikaj uči, pravljice izrezi je. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudje, pravlične zverinice, zato nas bogati pravlice izrezi je, zrcalo nam drži, pravlice izrezi je. Oj, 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 samo delam in delam in kaj imam od tega? Nič, še hrane si ne morem privoščiti. Drugi pa lenarijo, se zabavajo in prav lepo živijo. Kako je to mogoče? Ne, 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 to ni pravično. Šel bom po drugi poti, mogoče si mi bo le nasmehnila sreča. Ko bi bil drugačen, zdaj ne bi bil lačen, tako pa me smola preganja povsod, ker vanjo ne dvomim, ga zmiraj polomim, kako naj živel bi potem kot gospod. Ti loviš? Jaz že ne, saj me nisi ujela. Ti loviš, ti? Dobar dan, botra lisice. Dobar dan, lisičke. Pozdravljeni, boter. Kam pa jo mahate z butero? Proti domu, botra, proti domu. Saj veste, kako hudo je, če ni suhih drv, da bi podkuril. Še bolj hudo pa je, če nimaš kaj jesti. Že 3 dni nisem jedel, pa sem tako lačen, da bom umrl, če ne dobim hrane. Pa si kaj kupite, boter? Kako? Ko pa je vse tako drago, jaz pa sem siromak. Mama, jaz ne bom lovila, če me ne bo ujela. Saj sem te, pa si ušla. Nisi. Sem. Nisi, da veš, je. Si. Je, saj sem videla, kar lepo lovi. No, no, pridne bodite, sicer vas bo vzel boter volk. Oj, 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 kako bi se mi to prileglo, gotovo mi potem ne bi bilo treba umreti. Botra, prav imate, kar meni jih dajte, če so poredne. Tako sem lačen, da ne morem več proti domu. Jej, že, že, boter, ampak jaz nisem mislila resno. Zato pa jaz mislim resno. Strašno sem lačen. Ja, veste kaj, botrček? Lisičke so se igrale, pa so umazane. Predlagam, da malo ležete. Jaz pa jih bom med tem umila. Kar tu počakajte, mi gremo pa do potoka. Mamo, ne. No, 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 le pridne bodite in ubogajte me. Tako, tako, pridne bodite in ubogajte. Jaz bom malo legel, saj sem res utrujen. Zdaj smo pa na varnem. Noričice, ste res mislile, da vas bom dala volku? Kje pa? Mama, jaz sem se že bala. Jaz tudi. Jaz pa sem videla, da ne misliš resno. Le kdo bi vas, moje drage, dal krvoloku, volku? Zdaj pa, preden se razbežimo, me dobro poslušajte. Dovolj ste velike, da se boste lahko same preživljale. Pojdite tja, kamor vas pot ponese in vedno dobro premislite, kaj morate storiti. Vidimo se šele tam, kjer nam bodo strojili kože. Zdaj pa tecite, dobro tecite skozi življenje. Papa, mami, nasvidenje, mama. Srečno. Nasvidenje. Ej, boter volk, tebe ne bo nikoli izočilo.
Kje pa so moje oprane lisičke? Kam so se skrile? Lisica! Kje si z mladiči? Na, pa so mi jo zagotle. Nikjer nobene. Jaz pa tako lačen. Ko bi bil drugačen, zdaj ne bi bil lačen. Tako pa me smola preganja povsod, ker vanjo ne dvomim, ga zmiraj polomim. Kako naj živel bi potem kot gospod? To je pa nekaj še boljšega. Pa kako je to še mlado? To bo dobro. Dobr dan, jagnje. Ojoj, volk. Dobr dan. Dobr dan, Potter, volk. Kaj pa te je zaneslo tot mimo? Ti ne veš, kako so dan danes nekateri pokvarjeni. Izigrali so me. Zdaj sem tako besen, da bom tebe pojedel. Veš, tako sem lačen, da ne bom žil prišel do doma. Lisica mi jo je res zagodla. Ti, jagnje, pa mi ne boš ušlo. Dobro, Boter, dobro. Samo malo še počakaj, ker sem hudo lačno. Ko se bom vse malo najedlo, me boš lahko snedil. Ne morem več čakati, ker se mi od lakote že temni pred lučmi. Potem pa malo zaspi. Ko se boš naspal, bom ravno prav sito in lepo debelo. No prav. Samo glej, da se mi kam ne skriješ. Kako sem lačen in utrujen, kar prileglo se mi bo malo spanje. Že hitim jesti, kmalu bom debelo. Ne bom. Prav počasi se bom paslo proti drugemu koncu travnika in potem domov. Kako je dobra trava. Dobra je, res je dobra. Tako, zdaj pa hitro domov na varno. Kaj je? Kdo me je udaril? Si bilo ti, jagnje? Čakaj, zdaj te bom zakazen pojedel. Imam vsej dober izgovor. Jagnje! Jesi se dobro najedla. Šment, pa ne, da mi je še jagnje ušlo. Jagnje! Niga. Ko bi te zdaj le dobil v kremble, kako bi te požaru. Kaj pa zdaj? Nič, naprej moram. Morda bom pa le našel kaj. Rok, zdaj sem brez moči. Rok. Ko bi bil drugačen, zdaj ne bi bil lačen. Tako pa me smola preganja povsod, ker vanjo ne dvomim, ga zmiraj polomim. Kako naj živel bi potem kot gospod? Zdaj pa prav zares ne smem zaspati, kaj ti. V tretje gre rado pravi stari pregovor. Ta dva mi pa ne bosta ušla. To bo krasna večerica. Že dolgo nisem imel podobne.
Joj! Oprostite, Botrček, nisem vas videl. Ne, Botrček, kaj pa vi tukaj? Ne. Tako vid vas poštujeta starejše, kaj? Ne. Vama bom že dal. Ne. Oprostite, Botrček. Taka je današnja mladina žal, toda po ceni je ne bosta odnesla. Kazen vaju čaka. O, Botrček, res vas nisva videla. Tako lepo sva se igrala in lovila, da vas nisva videla. Ne, pa nama ja ne boste zamerili razigranosti. Razigranost gor ali dol. Obnašati se je treba spodobno. In ker ste me razžalila, bom enega za kazen požel. Ker sama se odloči, da kdo bo tisti. Nikar ne, Botrček, nikar, ojoj. Kaj ne vidiš, kako sva suha in majhna me. Sicer vaju res nekaj prida. Poslušaj, Botrček, težko se odločiva, koga boš pojedel. Me. Zato predlagava, počakaj malo, da se najeva trave in teh prelepih rožic, potem naju boš lahko oba pojedel. Ne. Iz te moke pa ne bo kruha. Dvakrat so me že ogoljevali, vidva pa me ne bosta. Zares misliva, Botrček. Nič ne bo. To muziko sem že dvakrat slišal, pa obakrat sem potegnil krajši konec. Če bi ne bil tako lačen, da bi se mi meglilo pred očmi, bi vaju kar zgrabil. Tako pa, stare kosti, saj vesta, pa sem počasen. Ubogi, Botrček. Poglejte, takole se dogovorimo. Da vam ne bi ušla, pojdite vi nabirat rože. Ko jih boste imeli šopek, bomo izbrali največjo marjetico in žrebali, koga boste povečerjali. Tako. Tako je prav, moje dragi. Ti si pa res svetla izjema med grduni, ki me obdajajo. Ojej, kdo bi si mislil? Tako mlad, pa že tako pameten. Že grem nabirat rožice. Vidva se med tem pasita. Ojej, večerjal bom. Ojej, pa so res lepe. Zdaj pa se mi zdi, da bo dovolj. No pa bo. Ojej, kako sem se namučil. Ko bi vidva vedela, kako sem se utrudil, bi mi prišla naproti. Ej, kje pa sta? Kam ste se skrila? Kozliča, na rožice. Nikjer nobenega. Ojoj, kaj bo z mano? V tretje so mi jo že zagodli. Jaz bedak, norec, trapec, le kaj sem jima verjel. Tako sem na kraju svojimi močmi, da bi kar tukaj umrl. Večerica, lakota. Smrt, večerica, lakota, smrt, večerica, lakota, smrt. O, ti lažnjuka, ti mala, ne boš me ugnala, ne. Tako poceni se ne dam. No, z mano je konec življenja. Se stradan zapuščam krivični ta svet, ki starcu ponuja le solzem. Trpljenje in rajši grem zemljico hladno objet. Strašno grd je postal svet, kar razjokal bi se.
Prav zanima me, kako se bo volk znašel. Ta grdoba je hotel moje lisičke in verjetno se je težko potolažil. Boter volk! Boter volk! Nič. Spi ko mrtev. Boter volk! Hej, pridite! Pridite! Volk je umrl! Hej, pridite! Kaj se je zgodilo? Kakšen praznik pa je? Me, da tako zvonijo. Videti je, da je nekdo umrl. Me. Umrl, umrl. Slišala sem, da je umrl boter volk. Kaj ne poveš? Umrl je. Ej, to bi morali dati na veliki zvon, ne pa na malega. Oh, oh. Pa res, kaj se dogaja? Boter volk je umrl. Hočem reči, najlepši boter volk je najlepše umrl. Umrl je, umrl. Kaj hočemo? Zdaj pa, preden se pripravimo za pogreb, bom skuhala malo močne te juhice, pa kotel krompirja in repe in vse skupaj dobro zabelila. Ne umre vsak dan tak imenitnik. Tako je. Pripravimo veselico v njegov spomin. Lično! Naj umre čim več krvolokov, da se bomo lahko večkrat veselili in praznovali. Ne! Ne! Pravljice iz Rezije nas marsikaj uči. Pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudi. Pravlične zverinice, tako nam ne hoti. Čudežne te pravljice odpirajo srci. Čudežne te pravljice s krivico se bori. Ljubke ti zverinice po lepšem hrepeni. Ljubke ti zverinice, zato nas bogati. Pravljice iz Rezije zrcalo nam drži. Pravljice iz Rezije. Bogate so lepi, pravljice iz Rezije nas marsikaj uči. Pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudje. Pravlične zverinice, zato nas bogati. Pravlice iz Rezije, zrcalo nam drži. Pravlice iz Rezije. In pred nami trepeče v svet, ko korakamo, silna vojska smo, nas je skupaj skoraj je devet. Mi smo vojaki, orožje naše se blešči. Naše vojske se prav vsak boji.
Leva, desna, leva, desna. Ena, dva. Ena, dva. Četa, stoj. Na desno. Vojaki, vaja je končana. Dobro ste vadili. Pojdite zdaj k kosilu, potem pa takoj očistite orožje. Volno! Mesa je zmanjkalo. Kdo je danes na vrsti, da bo šel pon? Mi smo ga nosile prejšnji teden. Danes so na vrsti psi. Potem pojdeš ti. Jaz sem ga nosil zadnjič. Naj gre on. Tudi jaz sem šel pon prejšnji teden. Potem bo šel ti. Da. Prinesel boš... Nikar mu ne pripovedujte. On bo vse pozabil. Bolj težko si zapomni. Prav, potem vzemi list. Na njem je vse zapisano. Pazi, da ga ne izgubiš. Brez skrbi. Jaz nikdar ne izgubim ničesar. Pojdi po nahrbtnik. Listek ti bom privezal nanj. Potem ga gotovo ne boš izgubil. Vse bo zamešal. Vse veš, da je kratke pameti. Pa bi šel sam, če mu ne zaupaš. Meso bo že prinesel, če ima pa še napisano, potem ne more ničesar zmešati. Tukaj sem. Obrni se. Pozdravljeni. Še pred nočjo se vrnem. Pas je življenje, suknja soldaška, polna menaška, kaj bi še rad? Vsaki pokaze drugačne dobivaš, vedno uživaš, ker si pač mlad. Slutim, da bo nekaj narobe. Zmešan je in gotovo ga bo polomil. Njega ne bi smeli pustiti samega. Bolj moram gledati pod noge, drugače se lahko še ubijem. Dobar dan, voščim. Dobar dan. Kaj bi rad? Jaz sem iz 360. kompanije gorskih strelcev. Intendanta iščem. To sem jaz. Meso bi rad za svojo kompanijo. Au, au. Kakšno meso? Kakšno? Tukaj, zadaj imam listek, na njem je vse zapisano. Au, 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 au. Zadaj nimaš nobenega listka. Kakšno meso ti naj dam? Kako, da ni listka? Potem sem ga gotovo izgubil, potem mi dajte pa tako, kot ponavadi. Kot ponavadi? Kako pa naj vem, kako je to? Šele tretji dan sem tukaj. Kaj misliš, ti naj dam pol, pol? Vi že veste, kako je prav. Če mislite, da je to najbolje, mi dajte pa pol, pol. Kar z mano stopi. Dala ti bom pol mesa in pol kosti. Mislim, da bo prav. Prav, gotovo bo. Pozdravljeni. Au, au, au. Pozdravljen, Botrček. Pas je življenje, suknja soldaška, polna menaška, kaj bi še rad? Vsaki pokaze drugačne dobivaš, vedno uživaš, ker
si pač mlad. Je kurir, ki je šel po hrano. Ni se še vrnil. A mora priti vsak čas. Ga slišite? Že prihaja. Pas je življenje, suknja soldaška, polna menaška, kaj bi še rad? Vsaki pokaze drugačne dobivaš, vedno uživaš, ker si pač mlad. Danite, zaspanci, večerja prihaja. Oh, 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 vse sem prinesel, kot ste mi naročili. Oh, kosti, oh. Same kosti. Ne, spodaj je meso, najboljšega so mi dali. Oh, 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 oh. Zakaj nisi prinesel tega, kar sem ti napisal? Vse sem hotel, toda nekje sem izgubil listek, potem pa sem dobil pol kosti in pol mesa. Le kdo bo to jedel? Vsak malo, pol pol, tako kot je prinesel. Mi že ne bomo jedle kosti, kar vi jih jejte, mjau. Vse ne boste jedle samo kosti, pol mesa in pol kosti. Mi tega ne bomo jedli, kar vi jejte. Vi ste to prinesli, zato boste vi jedli kosti, me pa meso. Tako je, vi jejte kosti, mjau. Zaradi tega res ne moremo tvegati prepira z mački, pa jejmo danes kosti. Dobro, pa naj bo. Danes bomo mi jedli kosti, vi pa meso. Moj kos mesa mi prinesite v šator. Bomo, poveljnik. Sem lačen, da komaj stojim. Misliš, da je meni kaj boljše? Kako sem danes lepo sita. Tako sem se nažrla, da me kar slabost obhaja. Oprostite, res ni lepo. Toda po tako obilni hrani se to lahko vsakemu primeri. Riga kot pujs. Tako smo se nažrli, bratec. Mjau. A ne, sestrica, komaj se premikamo. Mjau. Mjau. Ko bi nas vedno hranili z mesom, bi bilo res prelepo. Saj ste se tudi vi lepo nažrli. Imeli ste celo goro kosti. Niti ust ne morejo odpreti, tako so se nažrli. Mjau, mjau! Si videla, sestrica? Si videla, kaj je napravil? Mjau! To je vojna! Napadajte nas! Hitro jih napadimo! Bolje smo vadili! Zmaga nam ne more uiti! Vsi so močnejši in večji, zato bodo zmagali, bojujmo se na njihovi strani. Nehajte, udamo se, močnejši in bolj izkušeni ste od nas, udamo se. Tako hitro ne bo šlo, bratec. Pokličimo poveljnika in se stavimo v pogodbo.
Sestavili bomo pogodbo. Kar povejte, vse bom napisal. Torej, ker so psi izgubili vojno z mački, sledi, da se v bodoče prostovoljno odpovedujejo mesu. Mjav, mjav. Odslej bo meso za mačke, oni pa bodo žrli samo kosti. Počakajte, tako se pa nismo zmenili. Kako? Naj nadaljujemo z bojem? Ne. Sej bomo podpisali. Tukaj podpišejo zmagovalci in tu premaganci. Joj, kaj bo z nami? Bile smo na strani psov. Mačke nas bodo zdaj požrle. Najbolje bo, da se skrijeva. Poglej, kar tja v tisto razpoko v zidu smukniva. Tam naj jo prav gotovo ne bodo našli. Ti, klada nerodna, pa zgini. Tvoja neumnost je kriva, pa tvoja nesposobnost, da smo se zapletli v vojno. Pogodbo bomo spravili mi. Ne, pogodbo bodo imeli zmagovalci. Potem napišimo še eno za nas. Ena zadostuje. Kadar jo boste želeli videti, vam jo bomo že pokazali. Njav. Kam bomo spravili pogodbo? V tole razpoko. Tukaj je ne bodo našli. Pa tudi predebele tace imajo, da bi mogli do nje. Kaj pa je to? Pogodba, ki so jo morali podpisati premagani psi. Potem in midve zdaj lahko pomagava? Seveda, tako jo bova sesekljali, da bodo samo še mrvice ostale. Pa naj mi drekci. Ko pogodba lepo življenje se nama obeta. Delala bova za hinavske mačke in žrla kosti. Novico prinašam! Veliko in veselo novico! Nobena novica naj ne more razveseliti. Zaradi tistega norca imava zdaj uničeno življenje. Vojna je izgubljena in pogodba podpisana. Pogodbe ni več! Kaj? Mi dve sestrico sva razcefrali na drobne koščke. A taka je ta stvar. In kaj bosta zdaj storila? Miške se morate najprej dobro skriti pred mački. Mi dva že veva, kaj je treba storiti. In kaj bova morala storiti? Pridno bova vadila. Spet marširava, eserciirava. In pred nama se vojske drhti, koko rakava, res junaka sva, ki pred njima se mačke beži. Vsak zasečita, oba sva skupaj bataljon, za boj sva uneta, s močjo nabita kokanon. Marširava, eserciirava, mačkom zadnji odklenkal je zvon. Mislim, da sva pripravljena. Močnejša nisva bila še nikdar. Potem pa naprej. Naprej! Tako sem se zredila, sestrica, da nisem nič več lepa. Njav. Nič se ne vznemirjaj. Povej mi,
kaj je lepšega kot nič delati, potem pa malo počivati, mjau. Kaj bi rada? Nič, nič. Prišla sva samo pogledat pogodbo. Danes jo moramo parafirati in obnoviti podpis. Dobro, to bomo hitro opravili, potem pa na delo, fanta. Kaj pa je to? Mjau, miši so jo požrle. Poglej njihove drekce, mjau. Mjau, ne moremo je parafirati. Samo tole je ostalo. A tako? Mjau, tako, tako, mjau. Če je pa tako, potem pomeni, da imamo spet vojno. Ker niste dovolj pazile na pogodbo, bo odslej med nami vojno stanje. In ker so miši požrle pogodbo, jih bomo mi preganjale kot v vojnem stanju. Vojna! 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 Vsak za svojo se pravdo bori, trdo glavi smo, ne popuščamo, zmago vsaka si stranka želi. Zakaj tako je, da smo sovraži med seboj? Puščamo, ker so pamet smo vrgli na gnoj. Bogate so lepi, pravljice iz Rezije, nas marsikaj uči, pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudi, pravlične zverinice, tako nam ne hoti. Čudežne te pravlice odpirajo srci, čudežne te pravlice, s krivico se bori, ljubke ti zverinice, o lepšem prepelni. Ljubke ti zverinice, zato nas bogati, pravljice iz Rezije, zrcalo nam drži, pravljice iz Rezije. Bogate so lepi, pravljice Rezije, nas marsikaj uči, pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudje, pravlične zverinice, zato nas bogati, pravljice iz Rezije. Zrcalo nam drži, pravljice iz Rezije. No le glejte, da bo red, da ne spilje vas na led. Boter volk, ki tam preži in požira vas očmi. Hopla očka, kam pa kam, je prostor tvoj drugam, pa spodila se ne boš, na že druga mej kokoš, ko da volku bi hotel, sama zlizla med zobi. Na, spet jo je zapodil nazaj. Vse popoldne že čakava, pa brez uspeha.
ne pusti, da bi se ena sama oddaljila od njega. Počakajva, ni še vse izgubljeno. Žal, ves trud je za manj. Silo, mu ne moreva iztrgati ovce. Izmisliti si morava kakšno ukano. Kaj zdaj, ko jih vodi domov? No, lahko si jo izmisliva jutri. Sej si slišala, da jih bo jutri spet privedel sem na pašo. Jutri? Meni že danes kruli po želodcu. Pravijo, da je spanje reveževa večerja. Če bo tebi potolažila lakoto prav, meni je že ne bo. Kam pa greš ti? Tam dol je hiša, kjer ni psa. Je pa lep kurnik. In če mi bo sreča mila, bom oplenila kakšno putko. S tabo grem, da ti bom delal družbo. O, ne, kar tu počakaj. Pri putkah najboljše opravim sama. Če boš kaj dobila, prosim, ne pozabi name. Prav gotovo ne bom, Botrček. Krasno. Tukaj te bom počakal, Botrica. Zaspal bom za skalo. Prav, pa dober tek. Lačna sem upoka, tribuh se upira, prazen kakor žoga, žalostno basira. Rada bi ujela mladega piščančka, nežno ga objela, prednega zaspančka. Kar spodaj ostani. Pustite me gor, putke. Tukaj spodaj me lahko dobi lisica. Kar požrete naj. Ves dan si se potepal pri sosedu, pa še spat pojdi tja. Poslušajte, putke, jutri bom ves dan doma. Zares, samo spustite me gor. Če boš jutri res doma, boš pa potem jutri lahko prišel k nam. Danes kar ostani, kjer si. Se bom splazila skozi okno in si privoščila kakšno tolsto putko ali petelinčka. Ta bi mi še leteknil. Nekdo hodi okrog kurnika. Ne, nikogar ni. Volk naj kar čaka. Lisica že ne bo kradla za volka. Če je lačen, naj si kar sam poišče hrano, tako, kot sem si jo jaz. Ne veseli se prehitro, Botrica. Najprej boš morala mene premagati. Na, na, hočeš še? Na, na. Na. Na povod, pustite me, pusti me. Kaj si pa iskala v mojem kurniku, tatica ti lisičja? Na, še. Na povod. Na pomoč, da pustite me, Botrček, prosim. Boš? Hotela sem samo vprašati, koliko je ura. Na, joj, še. Joj, joj, še. Kaj si mi naredil? Oslepil si me. Joj, kaj joj. Si godi, petelinček? Ah, nič. Samo lisica je prišla. Hotela je zvedeti, koliko je ura. Tebi se sanja, petelinček. Kdo pa je že kdaj slišal, da bi lisica spraševala putke, koliko je ura. Blede se ti, to bo zaradi prepiha, ker spiš pri oknu. No, le pridi sem gor, na gredo. Povem vam, da je bila tukaj lisica. Že prav. Zdaj pa hitro zaspi. Bo že jutri povedal, kaj si sanjal. Joj. Kaj se je zgodilo, Botrice?
ali ste mi prinesli putko? Joj, majo oko, oslepela sem. Kako, botrica? Ali je bila tudi vaša pot za manj? Joj, presneti pes. Veš, imajo ogromnega psa, ki me je kljunil naravnost v oko. Pes vas je kljunil? Da ni bil to petelin, botrica? Pes je bil pes ogromen in divji. Joj, majo oko. Od bolečine ne vem več, kaj govorim. Kar lezite, botrica. Jutri bova jedla jagnje, pa bo vse v redu. Res je, leziva. Spanje ozdravi vse bolečine in nasiti vse prazne želodce. Lahko noč, botrica, in dober tek. Ostanite lepo skupaj. Tako vas bom lahko branil pred volkom. Če se boste razkropile, vsaka na svojo stran, vas bo boter volk napadal in vse skupaj pohrustal. Naprej, le naprej, še dva koraka. Še malo, pa boš moja. Kaj vam nisem ukazal, da se pasete skupaj? Samo zvijačo lahko prideva do ovac. Zvijačo? Samo kako? Bo že videl. Poslušaj, ko se bo pes zapodil za mano, ti ukrabi ovco. Ne boš prišel do ovce? Prišel bom. Ne boš mi mogel ubraniti. Nisi močnejši od mene. Tudi ti nisi močnejši. Res je. Oba sva enako močna. Veš kaj, imaš dva botra prijatelja. Imam. No, tudi jaz jih imam. Zato predlagam, da se danes opoldan dobimo tukaj pod tem drevesom. Če boš zmagal ti s svojima botroma, te zavedno pustim na miru. Tebe in ovce. Če pa zmagam jaz, požrem vse ovce. Velja? Velja. Opoldne se spoprimemo s psom in njegovima prijateljema. Zakaj? Za ovce. Če zmagamo mi trije, bodo vse ovce naše. In zmagali bomo. Mi trije? Kdo pa je tretji? Poprosil bom botra medveda. Tudi njemu diši jagnje. Pojdiva, da poiščeva medveda, in da se pripravimo. Boj nam je igrača, važna je jedača. Naša bo se veda tista ovčja čreda. Kdor pa v zmago dvomi, naj si taco zlomi. Vojna je napovedana. Dobiti moramo dva prijatelja, da se bosta borila z mano za vas. Vrnimo se, da poiščem prijatelja. Pojdite lepo v stajo, da se vam kaj ne zgodi. Dobar dan. Kaj pa delaš, maček? Ah, tule se grejem na soncu. Lepo te prosim, pridi mi pomagat, kaj ti, če zgubim, bo volk pojedel vse moje ovce. Kar pojdiva, naspal sem se in pripravljen sem na boj. Ne morem, dobiti moram še tretjega. Ne vem, koga naj še poprosim, v vas grem, mogoče bom koga našel. Ne hodi, poglej, tam je petelin,
pravi, da je nocoj pregnal lisico. Če jo je res, ti bo prav rad pomagal. Kikriki, kikriki, kikriki. Dober dan, Boter Petelin. Kaj pa delaš? Ah, kaj, jezim se na ženske. Ba jesi si noči pregnal lisico, ali res? Nisem je samo pregnal. Skljuval sem ji oko. Kaj bi mi hotel priskočiti na pomoč, da premagam njo, volka in njenega prijatelja? Vse ovce mi hočejo požreti. Seveda bom. Pa še kako rad? Na boj, pojdimo. No, kaj sem ti rekel? Nikar se ne obirajta. Kar hitro v boj. Za menoj. Naš edini skupni cilj je, da premagamo nasilje, da bo vsak, ki se boji in življenja vareni, jutri žive brez skrbi. Prav tu jih bomo počakali. In kam se bomo skrili? Ti, lisica, se boš skrila sem v listje. Pokrili te bomo, samo eno uho ti bo gledalo ven, da boš dobro slišala, kaj se bodo pogovarjali. In kam naj grem jaz? Mislim, da bi bilo najbolj pametno, če bi se skril na drevo. Pa še dovolj zgodaj jih bom videl, ko bodo prihajali. Hm? Prav imaš, medved. Splezaj na drevo in se dobro, dobro skri. Jaz pa se bom skril za skalo pod tvojim drevesom. Ali kaj vidiš? Še nič. Lisica, ali ti kaj slišiš? Tiho. Naš edini skupni cilj je, da premagamo nasilje, da bo vsak, ki se boji in življenja vareni, jutri žive brez skrbi. Kaj je? Zdi se mi, da že prihajajo. Naš edini skupni cilj je, da premagamo nasilje, da bo vsak, ki se boji in življenja vareni, jutri žive brez skrbi. Povej, no, kaj vidiš? Joj, res, že prihajajo. Spredaj hodi nekdo, ki nosi veliko preklo. Oči pa se mu svetijo kot luči pri vlaku. In zdaj prihaja drugi, na glavi ima ogen, na mesto repa pa nosi šop sabel. In tretji prihaja pa pes. Tiho, tiho, da se ne izdamo. Pazita, napadli bomo skupaj na moj znak. Za tukaj smo se zmenili, pa še nikogar ni. Miška, mjau, mjau. Daj na pomoč, mjau, na nikdar več napadli tvojih ovac. Ne bodo. Preveč smo jih prestrašili. Samo tega ne bi zmogel sam. Požrli bi mene, potem pa še moje ovce. Zato pa smo prijatelji, da si pomagamo v nesreči. Ker smo prijatelji, pojdimo tudi skupaj na večerjo. Kikriki! Kikriki! Thank you.
Pravljice iz Rezije nas marsikaj uči, pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudi, pravlične zverinice, tako nam ne hoti. Čudežne te pravljice odpirajo srci, čudežne te pravljice s krivico se bori. Ljubke ti zverinice po lepšem hrepeni, ljubke ti zverinice, zato nas bogati. Pravljice iz Rezije zrcalo nam drži, pravljice iz Rezije. Bogate so lepi, pravljice iz Rezije nas marsikaj uči, pravljice iz Rezije. Pred nami zaživi pravlične zverinice, prav takšne kot ljudje, pravlične zverinice, zato nas bogati. Pravlice iz Rezije zrcalo nam drži, pravlice iz Rezije. Ni lepo, zajček? Njivico sva dobila v najem. Zdaj pa bova lepo pridno delala, veliko pridelala in lepo živela. Kaj ne? Tako je, botrica. Kako se že veselim. Jesti bova imela dovolj, še prodala bova lahko kaj in si bova zgradila topel dom. Bova zgradila. Saj ti že imaš kar čedno hišo. Jaz jo bom zgradila. Čedna je že čedna, samo mnogo premajhna je. Ko bom imel družino, bom rabil več prostora. Najprej bova zgradila skromno hišo zame, potem pa se bova dogovorila naprej. Velja? No, prav, velja. Sej res nisva še ničesar naredila, pa že kujeva gradove v oblake. Dajva, začniva. Poslušaj, zajček, preden pričneva z delom, predlagam, da razmisliva, kako bova najbolj pravično razdelila pridelek. Se bova že dogovorila, botrica. To pa res ni težko. Ne, ne, nikar ne čakajva. Boljša je prva zamira, kakor pa zadnja. Tudi prav. Kaj torej predlagate? Kako sem že utrujena od samega pričakovanja. To bova lahko zaslužila veliko denarja. Že, samo, botrica, delati bova morala od zore do mraka. Seveda, trdo bo treba delati, tudi jaz to vem. Samo jaz se ne bojim nobenega dela na polju. In zato predlagam, ker sem jaz našla njivico in jo prevzela v najinem imenu v najem, bo prvi cvet, ki bo pognal moj. Prav, strinjam se. Prvi cvet, ki bo pognal, bo tvoj. Ampak prvo, kar bom zrelega utrgal, bo pa moje. Drži? Drži. Prvi cvet, ki bo pognal, bo obrodil tudi prvi sad. In ta je moj. Ne pozabi, zajček, prvi cvet. Prav, botrica. Prvi cvet in njegov sadež bo tvoj. Prvi zreli sad pa moj. Dobro, ja, tvoj.
Vse sem ti že rekla. Zdaj pa molči in začniva delati. Veselo ja živim, po noči sladko spim, skrbi me ne more. Ne vem, kaj je gorje, moja soseda, bleda kot kreda, ves dan poseda, vse jo boli. Kaj sem že hotela reči? Aha, veš kaj? Ti njivico najprej skoplji, jaz pa jo bom pognojila. Ti še ne veš, kako težko je trositi gnoj. Prav, Botrica, vi že veste, kako je najbolje. Tako, končano je. Vse kosti me bolijo. To pa res ni bilo lahko, Botrica. Malo si moram oddahniti. Sej sem rekla, da je težko najino delo. Premišljevala sem in premišljevala, da tudi mene vse kosti bolijo. Ne veš, kakšen napor je umsko delo. Tako, ali pa še bolj sem utrujena kot ti. Uboga, Botrica, kar oddahnite si. Saj je še čas za sejanje. To pa ne, časa ni veliko. Samo jaz se ne morem niti ganiti. Tako sem utrujena. Kaj, ko bi ti tudi posejal? Jaz pa bom potem okopala. Vse, kar je prav, Botrica. Posejal bom, toda okopali boste vi. Ja, brez skrbi, da bom okopala. Ti samo posej, da bo veliko zraslo. Jaz pa bom okopala, da bo veselje. Zdaj pa pojdiva na zaslužen počitek. Tvoje. Moj je sad prvega cveta. Kako sem zaspana. Hej, Botrica, tudi tu so skoraj dozoreli sadovi. Odlično zate. Moj je prvi cvet. Vse sem ti povedala. Botrica, zrelo je že, zrelo. Jaz že pobiram letino. Kar daj, ti kar pridno pobiraj, da bova lahko pravično delila. Samo ne pozabi, prvi cvet. Veselo ja živim, po noči sladko spim, skrbi me ne more. Ne vem, kaj je gorje, moja soseda, bleda kot kreda. Lisica,
narediva obračun. Tisti, ki je delal, naj ima. Tisti pa, ki ni delal, nima. Počasi, počasi. Nikar se preveč ne veseli. Moj cvet je dozorel. Tole botrica pa je plačilo za lenobo. Pa srečno! Le čakaj me, goljuf. Tako me ni še nihče v peharju. Samo da mi prideš v roke, pa te bom naučila kozjih molitvic. Lakota me bo ubila, noge več me ne drži. Sreča me je zapustila, lovska sreča joj gorje. Pozdravljen, botr volk. Kam pa kam? Lačen sem, pa ne najdem in ne najdem hrane. Komaj se še premikam. Jaz pa vem za meso. Dobro, zajčje meso. Pridi, pa ti ga bom pokazala. Krsline se mi cedijo, če samo pomislim. Pojdiva, pojdiva. Sem star godrnjač, priznan pretepač. In kralj sem se gozdnih živali. Sem tak korenjak, silak, da z mano nihče se ne šali. Letošnja letina pa ni kaj prida. Ni medu, ni sadja, ni čebel. Skratka, ničesar ni. Jaz pa tako lačen, da bom samega sebe požrl. Ne tako, botr medved. Se bo že kaj našlo za naše želodce. Pojdimo do mlina. Tam bomo prespali, pometli moko s kamnov in skuhali močnik. Jutri bomo pa že kako našli kak slasten zalogaj, kakega zajčka na primer. To je odrešilna misel, botrica. Pojdimo takoj. Prijatelji. Pozdravljen, zajček. Lepo pozdravljen. Dober dan. Veš, zajček, gremo v mlin, kjer bomo skuhali močnik. Pridi, pridi z nami. Bomo vsaj skupaj sami prijatelji in se bomo v miru in radi imeli. Prijatelji. Za prijateljstvo sem pa jaz vedno. Prijateljstvo, to je nekaj res lepega. Pojdimo. Pridite, pridite, večerja je na mizi. Takole. Je dobro, kaj takega pa že dolgo nisem jedel. Malo več sladkorja, pa bi bilo še dosti boljše, ampak če ni, ni. Ja, moja večerja bi bila mogoče še boljša, samo vi ne marate zelenjave. Zelenjavo imamo
že radi, samo ne sme biti prazna. Vsaj malo meska mora biti v njih. To bi bila dobra juhica. To pa to. To bi bilo nekaj za nas, kaj ne, Botrica? No, zdaj, ko ste pojedli, pojdite lepo spat. In pazite, da se ne bi kdo polulal ali pa potičke spekel. Kako to mislite, Botrica? Potičke spekel? Da se ne bi kdo podelal. Če se to zgodi, ga bomo pri priči pojedli. Velja? Zdaj razumem. Velja. Seveda velja. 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 Kaj? Kaj se je zgodilo? Kdo se je podelal? Fej in fuj, kaj ne duhata, kako smrdi? Nekdo se je podelal. Jaz že ne. Jaz tudi ne. Jaz? No, kaj jaz? Le kako to, da imam potičko pod repom, ko imam vendar vedno bobke? Zdaj nam boš pa še ogovarjal. Torej, kakor smo se zmenili, take grdune je treba požreti. Odlično, tako je. Požreti ga je treba. Verjemite mi, da to ni moje. Res ne. Čigavo pa je potem? Menda ne boš rekel, da je moje. Ne vem, res ne vem. Ali pa mogoče volkovo ali medvedovo. Ne vem, ne. Ne vem, vem samo, da ni moje. Če pa mi ne verjamete, tudi prav. Toda, prosim vas, pustite me samo toliko iz mlina, da se polulam. Ne morete me vendar polulanega pojesti. Pa tudi zvezde bi rad še zadnjič videl. Kaj se boš zdaj obotavljal? Pripravi se in pika. Mislim, da bi se sicer res lahko pripravil. Res pa je tudi, da bi lahko šel lulat. Jaz tudi mislim, da moramo malemu obsojencu izpolniti zadnjo željo. In če je njegova zadnja želja, da se polula, naj se polula. Kaj ni tako prav? Prav je tako. No, pa naj bo. Pojdi lulat in se takoj vrni. Ni lulal, ampak jo je popihal. Sploh ni mislil na lulanje, ampak nas je hotel potegniti za nos. Le čakaj me ti, potepenec. Dvakrat si me speljal na led, tretjič me ne boš, ti bom že pokazala. Thank you.
malce iz rezije nas marsikaj uči. Pravljice iz rezije pred nami zaživi. Pravlične zverinice, prav takšne kot ljudi. Pravlične zverinice, tako nam ne hoti. Čudežne te pravlice odpirajo srci. Čudežne te pravlice s krivico se bori. Ljubke ti zverinice po lepšem hrepeni. Ljubke ti zverinice, zato nas bogati. Pravlice iz rezije zrcalo nam drži. Pravlice iz rezije. Bogate so lepi, pravlice iz rezije nas marsikaj uči. Pravlice iz rezije pred nami zaživi. Pravlične zverinice, prav takšne kot ljudje. Pravlične zverinice, zato nas bogati. Pravlice iz rezije, zrcalo nam drži. Pravlice iz rezije. Poš, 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 domov se mu modi, do cilja zmeraj pride, nikoli ne zaide. Poš, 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 za njim se kar kadi. Oh, kako sem utrujen. Bil sem na zgornjem koncu njive, kjer je tako krasno zelje. Ta pot v soncu me je tako zdelala, da se komaj še premikam. Kaj bi stokal, botrček. Za tako dolgo pot je treba kaj izmisliti. Za polža ni, da bi tako dolgo in daleč hodil. Grem. Še dolgo pot imam do doma. Postoj, botrček, postoj. Morda pa nama bo sreča naklonjena in se bova lahko še peljala. Peljala? Kako pa misliš, da bom ujel prevoz, ko pa sem tak počas ne? Ti le nič ne sprašuj, ampak lepo počakaj in se uči. No, kaj sem rekel? Prevoz se že bliža. Kje? Kje je? Nikogar ne vidim. Lisica prihaja. Zdaj pa samo mirno poslušaj in hitro stori, kar ti bom naročil. Zdravljeni, botrica. Kam pa kam? O, polžek, glej ga no. Kaj pa ti tukaj? Prišel sem iz širnega sveta, botrica. In zdaj premišljujem, kam bi jo mahnil. Iz širnega sveta? Ta tvoj širni svet pa verjetno ni velik, kaj? Velik je. Velik, botrica. Bil sem daleč dol na Laškem. Bilo je lepo, toda saj veste, povsod je lepo, doma pa je vendar najlepše. Ubogi revež, koliko let pa si potem bil z doma? Tako dolge poti še jaz ne opravim hitro. Let, botrica, prišel sem v dveh dneh. Toda ti lahi so taki požeruhi, da bi me skoraj ujeli in stlačili v omako. Res radi dobro jedo, nikaj. Le počasi, botrček, ti, ki hodiš tako počasi, vendar ne boš trdil, da si bil na Laškem, pa da si se tako hitro vrnil. Bil, pa sem se naveličal.
in zdaj sem tukaj. Ne boš mene. Pri tej počasnosti, le kam si uspel priti? Ne verjamete, Botrica. Dobro. Veste kaj? Staviva. Staviva recimo, da pridem prej vrh klanca kot vi. Kam praviš? Vrh klanca. Sicer je res še kar daleč, toda stavim, da bom pred vami. Potem vam bo jasno, da sem tako hitro prišel na Laško. Šališ se, Polžek? Prav nič se ne šalim, Botrica. Lepo se pripravite. Jaz pa ta čas skočim še za skalo, da odtočim vodico. Poslušaj. Zdaj lepo hiti. Lisica te bo odpeljala vrh klanca in potem boš kmalo doma. Odpeljala, odpeljala. Le kako me bo odpeljala? Polžek, kje pa si? Jaz sem že pripravljena. Takoj, takoj pridem. Torej, ko se bova z lisico pripravila na start, ji zlezi na rep. Vrhu klanca se spusti na cesto in se pogovori z njo tako, da jo boš pognal k meni. Jasno? Jasno, to bo čudovito. Že razumem, kaj misliš. No, Polžek, si pripravljen? Pripravljen sem, Botrica. Zdaj bom lahko tekel kot veter. Kar lažji sem. Kot veter? Ti si mi pa res smešen. Z menoj se hočeš kosati. Nikar se ne smej, Botrica. Ampak se pripravi. Sem že pripravljena. Ti kar teci. O, ne. Tako se pa ne grem. Predlagam, da lepo počepneš na zemljo kot jaz, ker boš drugače imela prednost. Tudi prav, če res tako hočeš. Zdaj pa štej, Polžek. Na mesta. Ena, dva, tri, zdaj! Še za menoj. Ti važič, ti mali. Mene, da bo prehitel. Kaj takega pa res še ne. Bi lahko legla in si odpočila. Le kdaj bo prišel Polžek? No, lisica, si prisopihala? Sem, seveda sem in prva sem. Kaj? Od kdaj pa si ti tukaj? Malo pred teboj sem prihitel. Priznam, res si dobro tekla. Toda, kakor sem rekel, bil sem pač pred tabo. Saj se šališ. Le kako si mogel priti pred mano? Saj te nisem videla, kdaj si me prehitel. Seveda ne, ko si bila pa tako ponosna na svojo hitrost, da si med potjo sedla. In takrat sem kot blisk zdrvel mimo tebe. Kaj takega? Saj bi se mi vsi otroci smejali, ko bi zvedeli, da me je Polž prehitel. Veš kaj, Polžek? Pozabiva na ta tek. Predlagam, da tečeva še enkrat. In tisti, ki bo zdaj zmagovalec, je res zmagovalec. Velja? Velja, Botrica. Pripravljena? Seveda sem pripravljena. Potem pa ena, dva, tri, zdaj! Še sapo bom izgubila. Joj, zdaj sem pa gotovo zmagala.
Pozdravljeni, Botrica. Si se pa res zelo upehala. Kaj? Si že tukaj? Tukaj, tukaj. Kam naj bi tekel še naprej? Neverjetno, neverjetno. Pa niti zadihan nisi. Seveda nisem, ker sem med potjo lahko malo počival, ko si pa tako počasna. Zdaj je pa dovolj. Predlagam, da tečeva še tretjič. Pravica je skazica. Kdor zmaga, lahko zahteva nagrado. Velja? To pa? Velja, Botrica. Samo glej, da boš izpolnila obljubo. Bom, samo če boš res pred menoj na vrhu. Zdaj pa te vženem v kozji rok, pa užek počasni. Lahko? Lahko. Ena, dva, tri, zdaj! Leteci, leteci, Botrica. Dušo si boš izpihala. Polž, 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 napenjal se moči. Polž, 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 domov se mu mudi. Do cilja zmeraj pride, nikoli ne zaide. Polž, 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 za njim se kar kadi. Ne morem več. Kako sem zadihana. No, zdaj sem končno res zmagala. Ja, Botrica, kje pa ste bili? Jaz sem med tem že pomalical. Neverjetno, neverjetno. Zdaj pa res priznam, da si hitrejši. Izpolnim ti željo, samo obljubi mi, da ne boš nikomor niti črhnil, da si me prehitel. Sicer se mi bodo še kokoši smejale. Kaj želiš? Kaj želim? Veš, nekaj malega bi te pa res prosil. Ker si tako močna, bi me prav lahko nesla na moj dom. Velja? Sicer sem utrujena, vendar si ti tako lahek, da te bom rade volje odnesla domov. Kar zlezi name. Polž, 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 napenjal se moči. Polž, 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 domov se mu mudi. Do cilja zmeraj pride, nikoli ne zaide. Polž, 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 za njim se kar kadi. Kdo močnejši je od mene, kdo pred mano ne beži. Sem si lahki, vsem požene, spoštovanje strahosti. Volk, kam greš? Kam tečeš? Dol v vas grem, da si kupim hlače. Hudo uguljene so že. Nasvidenje. Hej, postoj, počakaj me malo. Še jaz grem s teboj. Nikar me ne zadržuj, polžak, saj vidiš, da se mi mudi. Kaj bi te zadrževal? Se bom pohitel. Ojojme. Če bi moral čakati na tebe, le kam bi prišel? Nič me ne bo treba čakati. Oblečen sem že, samo čelo se obrišem, pa lahko odideva. Ojej, samo čas si izgubljam s tabo. Čas, da izgubljaš? No, veš kaj, volk. Stavim, da pridem pred teboj dol v vas. In če pridem pred teboj, ali mi boš plačal piti in jesti? Dovoli, dovoli, no, da se malo nasmejem. Pred menoj boš v vas. Pred teboj, ja. Stavi z menoj ali pa se ne smej. Ja, seveda stavim. Potem pa počepni na start. Si pripravljen? Ti kar štej. Ena, dva, tri, zdaj! Ej, kaj je to? Kaj ste že zaprli? Zaprli in zaprli. Kaj mi ne bi prodali hlače? Popolnoma so že uguljene. Poprej bi prišel, zdaj pa je že prepozno. Zaprli smo.
pa tako sem hitel. Žal, prepozno. Pa tako sem hitel. Presneti polžki me je zadržal. Ravno toliko sem se zamudil, da sem prepozen. Kako? Zaradi mene si zamudil. Kaj? Kdo pa je? Odkdaj si pa ti tukaj? Kdaj sem že jaz prišel. Samo nisem povedal, da prideš, ker sem vedel, da boš zamudil. Ja, zdaj ti ne preostane drugega, kot da mi daš za večerjo in pijačo. Kako je to mogoče? Kaj ti nisem rekel, da staviva. Jaz sem vendar najhitrejši polž. No, kaj bo dobrega? Jaz ne bom ničesar. Tako sem besen, da bi najraje samega sebe snedil. Ja, kaj pa se je zgodilo? Nič. Prinesite, polžu prinesite, kar bo hotel. Jaz plačam zanj. Meni pa prinesite solato, pa krompirček, pa sladoled, pa vino. Pa volka pozdravite. Nasvidenje. Joj, pozno je že. Kar po bližnici jo bom mahnil, da bom prej doma. Vrabec pocitre vse skupaj. Zlodej ne vzame naglico. Ja, tako je, če se ti mudi. Vedno si tam, kjer si začel. Pravljice iz Rezije nas marsikaj uči. Pravljice iz Rezije pred nami zaživi. Pravlične zverinice, prav takšne kot ljudi. Pravlične zverinice, tako nam ne hoti. Čudežne te pravljice odpirajo srci. Čudežne te pravljice s krivico se bori. Ljubke ti zverinice o lepšem hrepeni. Ljubke ti zverinice o lepšem hrepeni.